Dobar dan. Jaz imam kremo, bom tukaj to vedela, tako da bom nekaj pozabila, nekaj čudnega povedala, ampak jaz sem zelo vesela, da vas je tako mnogo in še bolj vesela sem, da ste se vi ustvarili in ko ste dali z nami to svoje znanje in informacije drugim. Jaz predstavljam ekipo Nova Orfej, ki organizira to predavanje in ko smo videli, da je zanimanje tako veliko, smo v zadnjem trenutku stvar predstavili, ker Orfej take množice ne bi zmogli. Tako da hvala za razumevanje, ker ste imeli več logistike. Super, da ste našli parkirišče danes, ko je to bilo kar misija nemogoče skoraj. Klub Orfej je klub, ki ima vizijo, ima namen in sicer naša želja je ljudi ozaveščati, premikati, voditi, pozdravljeni. In to predavanje pa še v ta sklop. Ozavestiti nas vse, da nam je Zemlja dana, zato da jo obrnemo, da jo spoštujemo, da voda ni samo umevna, da voda ni, da ni kakršnakoli voda enako dobra, da so tukaj živeli kar nekaj časa nazaj ljudje, ki so že čutili, ki so znali živeti z naravo, ki so jo častili, ki so uporabljali jo v dobre namene. To so te odstaline, ki me tudi zelo zanimajo. Tako da, Klub Orfej, to smo prostovoljci, ki imamo svoje službe in to delamo v prostem času, zato delujemo na prostovoljne prispevke. Zelo bomo hvaležni, če boste naš trud, še bolj pa trud gospoda Jožeta Muljika nagradili, kajti to je tudi nagrada za njega in bo tudi njemu šla. S prostovoljnim prispevkom v koncu predavanja, nekateri ste že prostovoljno delili. Hvala. Sicer imate pa tudi knjige, sabo pa boste potem še povedali. Okrog gre lista neprisotnosti, lista za to, da smo lahko informirani o izletih. Tako, ja. Kaj več o samim Jožetu Muljiku? Bom pa predala besedo Ireni, ki ga je pač povabila. Verjetno ona je bolj, jaz sem vas poznala preko nje, sem potem ugledala oddajo, katerih ste nastopili. Ona je pa tista, ki je začutila klic, da vas povabi. Pridi Irena, prosim, pa povej kakšno besedo, ki je tudi pozostala. Barbara si mi že ohradila nekaj besed, tako da hvala vsem, ki ste prišli. Res, takega obiska nismo pričakovali. Hvala vam. Hvala, ker boste ta znanja, verjamem, prenesli tudi naprej svojim otrokom, znancem, partnerjem. To so pomembne stvari, ki pa prihajajo že malo pozabo. Gospod Munjik je sicer inženir skraništva, ki pa je začel tudi ta klic narave in se je začel ukvarjati s zdravilnimi izviri in točkami v naravi. Zdaj, dobra stvar tega je, da je to vsem na voljo in da je zaston, a ne? V glavnem, želim vam prijetno poslušanje. Verjamem, da bomo marsikaj odnesli v današnjega predavanja. Hvala. Prijetno, tako prijetne dame predstavijo. Upam, da me boste slišali. Bom probal malo bolj glasen bih. Se imamo ozvočenje drugač. Ja, če bo potreba. Bi kar bilo fino. Zadnji nič ne slišal prav. Skratka, če začnem kar pri tej prvi sliki, ki mi je tako čist slučajno ratala v Slapu Kozjaku, sem pač bil na obisku in sem pač kliknil nekaj pol doma, sem videl, da me vodna vila prav pozdravlja in mi je nekako prav ponos. Včasih so ti simboli v naravi taki, da ti nekaj povedal. In sem čutil neko zahvalo, da se
s temi vodami ukvarjam, ki mi je nekako kot en lep hobi bil prej ob službi, pa zdaj v penzionu tudi isto. Bar se skupaj jemljem kot hobi, kot radovednost, ker človek nekaj zvije, potem, ko nekaj veš, potem vidiš, da bi moral še nekaj in še nekaj se odpira, tako da temu ni konca. In konc koncev, bolj ko se to znanje širimo, pa širimo, bolj vem, da o vsemu temu izredno malo vemo. Tako da bomo kar probali, a se bo zdaj zvočenje štimalo. Ki se ga niti ne zavedamo, pač vidimo tam tu potoček, tam potoček, tam izvir in vse skupaj jemljamo za normalno. Ampak, če gremo, če pogledamo malo v svet, kako to, da v bistvu, da ena tretjina prebivalstva trpi zaradi pomankanja vode, potem se pa zavedamo tega bogatstva in po drugi strani, smo pa tudi nekako pod nekim pritiskom, ker v svetu dejansko se je razdelilo že vse dobrine, edino vode še ne v celoti in tako pravijo, da vojne se zdaj bijejo za vodo. In to, kar imamo, je prav, da očuvamo, da pustimo tudi zanamcem take kot so in da se tudi zavedamo vrednot tisto, kar imamo. No, tu vidite recimo podatke o koliko je padavin. Zanimivo podatek, da recimo koliko Evropejc porabi, koliko vode porabi dnevno. Težko se je verjetno predstavljati, da ene tri velike, oziroma pet velikih bidonov po 1000 litrov, da porabimo na dan. Dejansko v stanovanju porabimo na prebivalca tam okrog 150, mogoče do 200 litrov, ne več. Ampak vse to, kar kupimo, kar rabimo, za vse to proizvesti potrebna voda. In če potem to vse seštejete, pridete do te številke, to vidite tudi, kaj pomeni voda, se pravi, da brez nje ne bi bilo neče, ne bi mogli živeti, ampak ali pa vsaj normalno živeti, kakor pač zdaj brez skrbi živimo. Dotaknil sem se tudi klora v vodi, najlažje pač vodovodni sistem nekako oskrbeti, da bo ustrezal predpisom, tako da damo klor noter. Zdaj pa bom. Bo treba dobro. Ne. Skratka, klor je tam v Soški dolini, že v prvi svetovni vojni bil kot bojni strup, ki se ga je metalo. Drugače ga poznamo tudi kot varikino, pa
in tudi v Siriji, recimo, bilo, mislim, da ima določene škodljive lastnosti, pa recimo, da ni, da v vodi ne bi bilo toliko, da bi prav, vsaj normativi ne bi bili taki, da ne, naj ne bi škodovalo, čeprav telo zakisa. Problem je pa tudi v tem, da se klor veže v nevarne spojine z delci v vodi. Te so pa že rakotvorne, tako da, če se da, je fajn, da, da dobimo ali pijemo vodo brez klora, zato pa tudi že kar masovno hodimo k izvirom, pa kljub obvestilom, pa opozorilom, da so v vodi tudi še mogoče kakšne bakterije škodljive, pijemo to vodo in saj narašimo v koncu tam zdravstvo, prej, dokler ni bilo kloriranja, ni poznalo kakšnih problemov zaradi hidričnih obolenj ali pa zastrupitev. Tako da so sistemi, ki bi lahko, s katerimi bi lahko popravljali vodo tudi na, na drugačen način, to je z UV žarki, vsekakor pa tudi v tem primeru dobimo mrtvo vodo, ali pa bi rekel samo mokra, je pa nič drugega. No, voda, je pač to, kar se v šoli učimo, brez vonja, barve in okusa, čeprav to, ko greste k izbiru, boste na vsakom izbiru začutili malček drugačen okus, pač odvisno skozi kaj teče, ampak ima še kup drugih lastnosti, se pravi, kot vidite, hladilo, topilo, razrečilo, mazivo, voda je res nekaj izrednega, hranilo, transportni medij po telesu, ampak tudi ladje nosi po morju. Ne? Danes bomo predvsej govorili pa o, kot zdravilo, čeprav ne moramo reči direktno kot zdravilo, ampak pripomoček, da, oziroma pripomoček našemu telesu, da lahko sam se ozdravi. Ker kot veste, zaradi napak, ki jih delamo, zbolimo in zaradi, mislim, zdravimo se pa tudi sami, se pravi, da če mi dobimo v sebi dost, zberemo dost moči, potem telo samo spelje ta postopek ozdravljenja in voda je odlično pomagalo k temu. Voda dejansko ima izredno sposobnost spomina, to je en izreden fenomen, ki ga stroka pravzaprav niti še ni do dobra raziskala, ker stroka je pač prišla do tega, da spomin ima, kaj to je. Nekako pravi tako, da se voda oziroma molekule vode formirajo določene grupe, klastre, to bi rekel spominske grupe. In ko voda potuje recimo skozi zemljeno površje in potem ko se sreča s kamninami, ki imajo dobro energijsko informacijo, se tega voda navzame in to prenese na izviru. Po drugi strani pa tudi mi vodo tudi lahko malček informiramo tudi sami. Obred recimo doma, ko so sedli za mizo in zmolili okrog hrane, to pomeni, da so vodi dajali določeno informacijo, in to dobro informacije. Potem je zaradi tega je bila hrana tudi boljša. Lihtko, da vodi lahko damo nekaj, ne znamo, pa tudi ne zmoremo dati, pa tega, kar lahko narava da. Se pravi, da tista voda, ki pride iz studenca ven in res prinese to kvalitetno informacijo, tista v našem telesu res nekaj da. Jaz sem v bistvu obiskal vredno že preko 4 do 5 tisoč izvirov in zdaj v knjigi notrih dobrih 200. In sicer postavil sem take kriterije, da tisti, ki imajo
nad 150 tisoč enot po Boviju, po Bovisu, to je francoski znanstvenik, ki je v 19. stoletju postavil ta meter, po katerem radiestezisti mirimo. Mirimo pa tako, v bistvu tako z nihalom radiestezijskim in to so take podloge, recimo tu na tej podlogi potem ugotovimo oziroma odmerimo, koliko je določene energije v mirjencu, odvisno kaj pač mirimo. Ne? In postavil sem take kriterije, se pravi, da voda, ki ima nad 150 tisoč enot, res v telesu nekaj naredi, nekaj pomaga in tiste sem potem uvrstil med te zdravilne izbire. Spet govorim v navednicah zdravilne izbire, ker je to v bistvu kot pomagalo telesu, da se telo lahko zdravi. No, zanimivo tudi to, da mi smo praktično iz 70% vode, določeni deli telesa, recimo možgani, čez 90% in praktično vse te informacije, ki potekajo po telesu, so potekajo po vodi. In voda mora biti pa prevodna, se pravi, da mora biti določene minerale, da je prevodna, ker sama čista voda pa električno ni prevodna oziroma za te impulze, za te signale. In zato tudi rečejo tako, da nekomu, ker mu možgani slabše dela, da nima nič soli v glavi, se pravi, da v tisti vodi je premalo mineralov in potem te informacije ne teče, kakor je bilo treba. Še to upozorim, če je kakšno vprašanje, lahko kadarkoli vprašate, tako da vam potem misel ne uide, tako da ni problem. No, pretok te energije, se pravi, mi ko nekako smo v nekem okolju in v nas prihaja, se pravi, morate se predstavljati tako, da mi vidimo ta fizični del telesa, no nekateri vidijo pa tudi ta energijski del telesa, se pravi, okrog nas je ta energijsko polje, aura rečejo in tega energijska polja potem prihaja energija v naše telo preko sedmih čakr. In vsaka čakra ima v oskrbi določene organe in če vse te čakre normalno delajo v polni, se pravi, da je ta pretok v redu pa nemoten, potem tudi vsi organi dobijo dost energije, kako recimo, če imeli elektromotorčke noter, vsak bi moral toliko toka dati, da elektromotorček dela. Zdaj, če pa bi mu dal premalo toka, bi se pa elektromotorčku stavil, pa bi po času delal. Lihko je z našim telesom in če določen organ dal časa zaviramo, da bi po času dela, pa na koncu leta obupa in potem pride do obolenja. Ampak mi je lahko to zaznamo, pogotovimo, pa vidimo, da je nekaj narobe, že dost prej lahko. In če ugotovimo, da nekaj ni prav, je prav dobiti vzrok. Ker vsakmu tako, ne govorim zdaj o zlomih, pa ne vem, ampak recimo o teh boleznih, nastane zaradi nekega vzroka in vzroki treba poiskati, če se da odpraviti ali popraviti in potem bo tudi zdravljenje uspešno in bo potem zdravi naprej. No, tu vidite recimo, zvejte, čakr, opis čakr in se pravi vsaka čakra določene organe hrani z energijo in pač, če vse lepo teče, potem normalno funkcioniramo.
Pred leti, zdaj ne spomnim se točno, je prav tu na vrhnik je bil tudi Masaru Emoto, japonski znanstvenik. Takrat vem, da smo se srečali in on je en zanimiv možakar. Se tudi na elektrofakulteti že pred leti so raziskovali tudi sposobnosti vode pa spomin. Ampak on je hotel nekaj oprijemljivega, da se vidi, da se da pokazati, kaj to je. On je potem vzel vzor z vode in ga zamrznil na minus 20 stopinj, potem ta vzorc nesel v svoj laboratorij. In ko je potem po času odtaljeval in pri minus 2 stopinjah se začne že sproščati, kristal se začne proces taljenja, in takrat je te kristalčke poslikal. No, to vidimo zdaj recimo en kristal slabe vode, če tako rečem. Voda, ki je energijsko ni dobra. No, zdaj, če pogledamo naprej, pa kristal, se pravi, ko so v to vodo dali dobro misel, dobro energijo, je potem pač poslikal lahko tak, oziroma kristalčke imel tako lepo obliko. To rad pokažem prav zaradi tega, ker, kot sem rekel, iz 70% vode smo. Zdaj, ali samo bentite, poslušate slabo poročila in tako in se temu primerno, je temu primerno tudi, če bi naše kristalčke te vode poslikali, bi taki približno oblik. Temu primerno se tudi potem počutimo. Če pa pozitivno živimo, smo vedri, veseli, imamo samo dobre misli, potem se pa tudi, rekel, v našem telesu pretaka take lepe kristalčki. Tako da je pomembno, kaj mi sami naredimo samo. No, zdaj, bi šli malčke do teh izvirov pregledati. Od teh izvirov, kakor sem jih jaz do zdaj uspel primeriti, omenil sem že tam število toliko, se pravi 4-5 tisoč, sem do zdaj izmeril najmočnejš vodo prav na Tolminskem in sicer Grofova voda ime je dobila zato, ker nad Tolminom gore in Hribček, mi mu rečemo kar tudi piramida, kliče se Tolminski grad, ampak staro ime, ta pravo ime je Kozlov rob. Kozlov je pa v pravljicah atribut sončevega božanstva, se pravi, da so prednji bil grad, stare civilizacije častile boga sonca gor. Se pravi, da je tist Hribček že bil primeren, pozitiven, zato so tudi grad postavili gor, ampak, ker na gradu ni bilo vode, so iz sosednjega hriba mu nosili to vodo, ker grof je povedal, da ta voda je dobra. In tudi upal je, da če bo to vodo pil, da bo skozi zdrav, lep, mlad. Ampak po domače povedano, ker je bil žleht in so kmetje, tlačani začeli moliti, prave zgodba, da se ga pa pod kožne uši pojedle. Tako da mu ni celo tudi tole. Skratka, ta voda ima po meritvah 2 milijona enot. Poprečje človeka, kukor ima, je okrog 10 tisoč enot. To se pravi, da ta nivoj je izredno visok in ko mi to vodo popijemo, vidite tudi tu na grafu, se pravi, da je zelo, zelo hitro, recimo po popitju, narase gor na osebi na 300 tisoč enot. In jaz sem veliko meritev naredil tudi teh, recimo, ko so prišli tam na izlet, popili vodo, in tudi vsakmu je zanimivo, zmeriš prej, recimo ima okrog 10-15 tisoč enot, popije vodo, pa kar naenkrat recimo to skoči na 300 tisoč enot, ampak to je res potem dost visoko. Če pa nič ne spremenimo, potem pa po času v
celom dnevu, recimo, pride spet na normalno. Tako da, če ima recimo nekdo neke težave, pa bi rad nekaj naredil, potem je fajn, da z vodo, ni mu zdelih grofov voda, ali pa tudi kakšna druga, naredi eno kuro, recimo en mesec, kaj tako, da bo res telo skozi nekako dobro hranjeno z energijo in da bo imelo moč, da, da en proces zdravljenja speli. Ali lahko mi vprašam, koliko časa potem, ko ti vodo natočiš, koliko časa je dobra, še nekako mi še tako energijo? Potem, ko jo odneseš domov, koliko dni? No, tu imate en drug graf, ne? In v bistvu, jaz sem naredil preskus, imel flaši dobro zaprto vodo, grofo, od 2 leti. In po 2 letih je imela še zmeri, ni imela več 2 milijona, ampak 70 tisoč enot, ampak še zmeri je bila pitna. Drugač pa na grofovi vodi smo naredili komplet analizo, poprečna voda, nič posebnega. Po kemijskih analizah je to, je to čisto normalna voda, teh, se pravi, energijskih meritev pa to se pa ne dela. Ne? Drugač pa ni nič posebnega, recimo od vode do vode, da bi bilo res nekaj posebnega. Ne? Tako da, en mesec, recimo, če imate prav komod, ni problem, recimo. Fajn je, da pa, ko zajamete vodo, da jo daste v naravni material. Včasih grofu so nosili v lesenih lempah, ker takrat toliko stekla pa tega ni bilo, ne? Plastik pa sploh ne, ne? Kakor imamo zdaj. Tako da plastike tudi ne priporočam. Prav, mislim, predvsem pa tudi zaradi tega, ker iz plastike se tudi izločajo snovi v vodo, ne? Tako da je tudi to škodljivo. Nekateri vem, da pridijo recimo po to vodo z plastično posodo, pa potem doma takoj prelijo recimo stekleno. Ne? Pa se da v temu, ni treba v hladilnik dajeti, ampak imate na normalni temperaturi nekje, pač in v temi je fajn, da je. Ne? No, to je tudi zanimiva zgodba okrog tega izvira, to je Vaški grapi, kolega tam pozna. To je dicava voda, Vaška grapa v eno svoje narečje, to je dedec, reče dic. To so nekako uredili v prvi svetovni vojni, ker tam v bližini je bila vojaška bolnica, to je v Klavžev konkretno. In eno od zdravnikov je ugotovil, da tisti, ki pijo to vodo, da ne obolevo, da tudi živina da ne obolevo. Ne? In potem je dal na analizo, jaz sem dobil informacijo, da je dal na analizo v Milan, kar mi sicer ne gre skup, ker je šlo na italijansko stran, možno je pa vse. Ne? In ker so ugotovili, da je ta voda dobra, so potem uredili to zajetje. No, se zdaj tu gor je tudi dicove, zato ker tu je bila moška glava. Ne? Zdaj so dali repliko, naj bi bilo to glava Franca Jožefa. Ne? Pa je, ne? In z ust pač mu je tekla voda, zato se reki dicova. Voda je dobra, ampak zanimivo, pred leti je začela voda zelo malo teč, ko žgalni kuhate. Protanik, curka, ne, praktično, če si prišel po vode, nismo ho natočiti. In smo videli, da se nekaj dogaja, tudi sama ta zgradba je bila, to je zdaj že obnovljeno, je bila v slabo stanju, se je videlo, da bo pač potrebno to malo obnoviti. In ko so to obnavljali, podrli, se je videlo, da so zadnje prišle korenine in so ovirale pretok vode. Ne. Ampak zanimivo je bilo pa to, jaz prvič, ko sem ta izvir odkril, in pač takrat je bil ves v trnu, in se tle na tej strani je zapucana polička je pisala Keren Graz. In mi ni prišla v račun, kaj bi to bilo, nekako ne. No, ko so pa to odprli, so pa dobili steklenico noter, tu gor vidite, ta steklenica je bila zalita z betonom grno in noter je bilo pismo, opisujete ga gospoda, ta gospod Kern, ki vodo dela,
iz Avstrije, sem potem smo to družino tudi dobili gor. No, papir je bil lepo ohranjen, je pač napisal, kdo je možak, ker je imel tam okoli 50 let, povedal, koga ima doma in vse in je potem v bistvu napisal tudi, koliko časa so delali. Je zanimivo, se pravi, da te steklenice ne potujejo samo po morju, ampak tudi koliko časa kakšna pride. Skratka, v prvi svetovni vojni je bilo veliko teh izvirov prav na tej frontni liniji, ker tam so bile potrebe po vode izredno velike. Imeli so tudi radiesteziste, da so znali zmeriti, katera voda je dobra in veliko teh izvirov je takrat bilo urejenih. No, pa gremo malo okrog. Na Solčavi, ne vem, kdo že bil tam, če kaj poznaje, tam je možakar, bil en Fida, ki je bil, on je živel tam dobrih 100 let nazaj, ne? In tako zanimive zgodbe so, on je živel v jami, noter imel je ženo, žena je bila v hiši do spodaj, ne, v neke barake, bila, pa on je živel kar v jami na venku klet. In noter v tisti jami je tako močna energija, da je on bil sposoben čudeže delati. Ne? Dejansko, ena od takih zgodb je zanimivo, da rad je orgel igral v cerkvi. Ne? Prišel do cerkvenih vrat, je s petelinim presom odklenil vrata in enkrat ve pa župnik dobil, ko je igral noter te orgle, pa je rekel, dobro, Fide, je rekel, ma, kdo ti pa meh goni? Ti smeh je šel gor in dole, nekaj pa, ne vidiš tam, ne, pa župnik ni videl nobenega, ne, ne ve, kako je on to. Res take zanimive zgodbe, to je nad gostilno Firšt, tam prav na koncu Solčave, to je. No, to je na Gorenjskem, zanimivo, to je prav rjava voda in ko pijete, to je energijsko je dobra, tudi za določene stvari je dobra, rekli so, da je to za moške dobro in so pravili domačini, da so, ko je top dal to ven, da so po noč hodili moški te to vodo zajema, da jih ne bi kdo videl. Ko popiješ, to je pa kot da bi to rjav od železja pil, ne? Prav tako okus ima, nima prav prijeten. Starejši se verjetno spomnite pred leti, da se je tudi po trgovinah prodajala moška voda iz Bosne. No, in imel sem želja dolgo časa to in pogledal in sem tudi to obiskal. In je zanimivo, močna voda je, ima okrog milijone not, so pa že takrat, to je zdaj par let nazaj, so Avstrijci zakupili ta izbirtko, verjetno zdaj že polnijo, vem, takrat so jih cesta bila do tega izbira. No, to je v Angliji, pač grem malo okrog, tako da vidimo zdaj kaj posod. Zanimivo je to, tisti, ki ste bili v Bosni, v piramidah oziroma v rovih, tam prave, da je energijsko najmočnejša voda. Jaz sem tudi dobil to informacijo in ko sem šel potem prebirjati to, po tej informaciji naj bi tista voda dol imela okrog 35 tisoč enot. To sem rekel, da je pisalo na spletu, da je to najmočnejša energijska voda na svetu. Ne? Ta firma, sedi belgijska, ki dela te meritve, je kot referenčne meritve navedla tudi ta izvira. Ne? Jaz sem to prvi mislil, da imamo mogoče različne metre, ampak potem sem videl, da imamo čisto enake, ker jaz sem to okrog nekaj čez 30 tisoč enot na miru, oni pa tudi. Ne? Se pravi, da je šlo bolj, da do grebel za pleb to. Ne? No, to je na Sardini, tu pri tem izviru so terme naredili in domačini pravijo, da ta voda pride pod morjem iz Avstrije dol, ne? Da vem zdaj, kako so do tega prišli, ampak to so take zanimive zgodbe. Sicer pa, če poznate kaj Tolminsko, po eni strani se tudi ne bi čudil. Če gledate recimo Kalinsko pogorje, ne? In potem je dolina, strma dolina Nadiže in na ta drug stran gore je Benečija, italijanska Benečija in tam pravijo v
v Benečiji, da imajo več vode, če na Kaninu pada več dežja, se pravi, da voda mora nekje spodaj priti pa gor. Pa drugi tak primer je recimo Blejski otok, ker tudi pride voda pod jezerom, je en dober izvir tam, ne, na otok. Tudi ena taka posebna zgodba, to je pa križarska vojska v 14. stoletju prišla iz Čedada gor in kar so še izvajali to tako imenovane poganske obrede, so prišli izrubati drevo, ki so ga častili in zamašili izvir, sveti izvir. Ne. Zdaj v bistvu ta krog oziroma lipa je nekako simbolično postavljena na ovo, kjer ne bi bilo pa okrog, smo tudi krog naredili kamnit. In tu noter nekje potem ta izvir, ki pa še čaka, da se ga malo bolj uredija. Ne. Na tem, da nekje srednje moči je, tam okrog 300 tisoč enot, dost močna, tako da jaz sem gledal po koveridu tudi druge izvire, da sem sploh ugotovil, kje je bil tisti izvir, ker dejansko tam koverid je dost na vodi in drugi izviri nimajo teh moči energijske, ne edino ta je pa, ne, se pravi, da je tu, tu se dogajalo tole, ne. No, tu je v Avstriji, je tu tak simpatičen, urejen, simpatična korito z izvirom. Snovik je tudi tu v bližini. Snovik je zanimiv, potem vse energija ni močna, bi rekel, je tam okolo 20-30 tisoč enot, ampak zanimivo, da je topla voda, ne, priteče ven. In tudi dobro, tudi vem, da kar dost hodijo po njo, se praktično na izviru se tudi, če ni voda, ne vem kako energijsko močna, že za pitje, je dobro vzeti, se pravi, tista voda na izviru, ker je živa voda, ima vse mikroorganizme, ki jih tudi telo rabi, telo ne rabi samo to, da je voda mokra, ampak rabi še kaj, se pravi, rabi malo energije, malo še tudi drugih snovi, ki jih pač voda nabere na te poti, ko pride do izvira. No, to je ta izvir na Blejskem otoku. Ko sem takrat raziskoval, mi je čolnar rekel, ki sem ga prašal, če je v bližini Bleda, ki še tako zanimiv izvir, ne, je rekel, ja, vse je tam na otoku, vse smo s čolnom hodili po vodo. Potem sem šel pogledat, takrat je bilo res, ta izvir je bil zelo zanemarjen, no, zdaj se pa lepo uredi, ne, tako da vidim, da spoštujejo tudi to. Se pravi, to je že na avstrijski strani, gor na Koroškem, takoj za mejo, srebrni izvir, nisem pa ugotovil zdaj, če kaj srebra v tej vodi, ne, ker dobiš zlati izvir, srebrni, slani, kup teh imenje, ki mogoče bolj poudarijo kvaliteto, ne, pa, ker delali so tudi analizo, ampak ni nič posebnega, ne, da bi prav srebro teklo v tej vodi. No, tako da zdaj, mi okrog, jaz sem nakratko šel čez te vodne izvire, če kakšno vprašanje vprašate, ker potem gremo pa na kroge, na megalite. Koliko je dolgo na Vicovo vodo? Kaj? Vicovo vodo ima okrog 30 tisoč enot. Večina teh dobrih voda je tam nekje te vrednosti okrog 300 tisoč, potem so pa ti ekstremi recimo naprej, ne? Tu nisem toliko gledal, sigurno so, ker jaz mislim, da starejši ljudje vedo to, so tudi, starejši ljudje praktično, tako če rečem, okrog tega, kar sem jaz zdaj recimo povedal te izvire. Naši predniki so vse to vedli, so poznali, vedli so, zakaj je voda dobra,
na kaj deluje. Vedeli so tudi, katera voda ni dobra, ker so rekli, če piješ to vodo, rataš za span. Tako da zdaj se nekako proba obuditi, pa te informacije zapisati, tako da za naprej, da bodo vedeli, ker vsaj pri nas je prišlo do tega, da se je ogromno površin se zaraslo z gozdovjem vsem in včasih so vse nažetih bili po 10 dni, recimo predne so določeno parcelo pokosili, takrat so pili to vodo nekje iz bližine in so vedeli, katera voda je dobra. Tako da zdaj pa predvsem preko za drugo polovico prejšnjega stoletja se je res ogromno tega, teh informacij vsega tega izgubilo. Mislim, da sem ga, da sem bil tam. Zdaj pa te bi prav se spomnil, kakšen ne vem, ali tudi malo emšo že, veste, da jo poznam. Na Ljubljanskem barju so tudi nekaj izdelja, ste kjer raziskovali v Ljubljanskem barju? Po Ljubljanskem barju nisem raziskoval. Ne, gospod, ne vem, gospod rekel na Igu, da včasih tle, ki gre cesta, ziga, proti Kureš, potete tam, ki je tisto dobro, tam je ena voda. Ja. Včasih je bila tam voda, to so mi še konji in konji in avtov, in da je konj prestopil tisto vodo, da si je pozdravil vse noge prezirane. Zdaj tega ni več, je pa tam, da se gre... Pa tam zadej je eno, kako je to? Ja. Ti se je dobro. Ja, tam sem bil. Na prvem barju, da se miši proti Škofljici, pa gre po levo, če bi šel tem barje, tam je pa tudi ena taka celna voda. Aha. Da je kukaj zdrava, ne mi dobra, ne? Ne, ja, se vsaj da je dobra, ne? Ja. Je pa tako... Tako vodo za potoku? Kaj da? Dobro za potoku, ima tudi en izgled, dobro, na kubičko, če se boješ čukaj. To pa mislim, da nisem bil. Je fajn, a veste, kaj je fajn je vedeti, recimo, da dobim informacije, ne, potem lahko gre človek pogledati, ker če jaz, ko pridem v eno tako področje, če nimam nekoga, da mi pokaže, pove, da se zgubim. Jaz. Ne. Jaz bi samo vprašala, a prej ste kaj raziskovali? Prej ja. Tam je, se pravi, tam nisem dobil kakšne vode, tako da bi bila energijsko zanimiva. Kako Radenci? Radencih, tudi nisem bil v Rogaški, sem bil tam okrog, sem gledal. Sem Radenska, sem delal, da sem delal film Radenski in je ta nemški zdravnik, koji su ne vidu to vodo, je dobro gledati, ta voda v resnici ima ogromno železa, ker se daje v tujino zadrljeno vodo, zdaj jo pa pač Radensko prečistijo, pa so nekaj nekaj čistru zdaj iz nekaj, če je bila ta vodna, ampak to je bil nekaj izvir, s katerega so močini vir in nekaj vrlo. Veste kaj, zakon o zdravilnih vodah, se pravi, da dobi status zdravilne vode, pomeni tudi zmeraj, da je dovolj velika količina mineralov v vodi. In to je nastavljeno samo na tele mineralne vode, se pravi Rogaška pa Radenci. Mi govorimo zdaj pa o energiji. Ja. Mislim, dobila je status zdravilne vode, pa dobre vode po mineralih, ker pač ti tudi pozitivno vpliva na telo. To so raziskali in tudi je poznano zdravstvo. Mene zanima tukaj na drugaca, smo mi včasih hodili z mojimi starimi starši po vodo. Ampak sem zdaj razmišljala, kaj pa tukaj smo imeli kemis?
A to, ki vpliva zdaj na te vrelce, ki so okrog, na primer tukaj na našem koncu? Težko je reči, zdaj, a veste kaj, voda recimo ta, ki je dobra voda, prihaja res iz globine ven in ima se pravi te karakteristike, da ima čez celo leto enako temperaturo in ne glede na vodnatost je tudi enak pretok. Se pravi, da preden pride recimo vpliv do tistega globoka noter, je že zelo težko se vredno še dost prečisti. Je pa tako, da tu imamo večer meni apnenc, pa kraš, tako, dost je tega kraškega terena in ta teren malo pušča. In zaradi tega je tudi dost teh problemov pri teh analizah in analize se pravi za pitno vodo je treba večkrat letno delati in recimo, če dela v obdobju velike dežja, tam lahko pride skozi površino do tega vira tudi kakšna kapljica, ki pa prinese lahko tudi kakšna bakterija ostala. Tu v glavnem je ta problem, se pravi kvalitete pitne vode. Ne? Ta kljubitska voda zmanjša skupaj, ne? Ja. Se, v bistvu se razgradijo te molekule, te glastri. Jaz se pa hladovodno vodo izboljšujem s kristali. Ste že slišali za to? Ja, se slišal. Veste kaj, vi lahko zdaj, se pravi, s kristali lahko daste samo eno določeno vibracijo, da nek energijski navoj vodi. Ne morate pa dati recimo mikroorganizmom, recimo tiste živosti, dokaj ima voda izvirska. In še ena stvar, bodite previdni. Že Nobel je pred toliko leti nazaj izumil način, kako umetne kristale delati. In enih 70-80% kristalov, ki se prodajo v trgovini, je ponovat umetnih. In ti se ne naredijo nič. Ne. Tako da, zelo bolj primerno je, če greste po lep prodnik, po občutku vas berete, po boljš delo, kakor je kakšen drag kristal. A veste, kaj je rekel tisti, ki je to prodajal? Je rekel, da so na inštitutu Jožefa Štefana da kapljico vode v elektronski mikroskop. In je bila ta kapljica vode čisto razpršene oblike. Ko so pa dali vodo v kristale in so po določenem času vzeli spet kapljico vode ven, so dali spet pod ta mikroskop, je bila v obliki snežinke. No, vse to je tisto, kar smo gledali prej od Masarjeve mote isto, ne? Ampak jaz mislim, da imam naravne kristale, ne nekaj kar tako. Ja, ne vem. Fajn je, sicer vse po občutku verjetno čutite, ali je to, ne? Ja, tako še jesmo. Tudi gospe, ko je spraševala, če imamo kaj v našem okolici, ne? Vi v knjigi imate opisan v Hotedršci, ali ja, en izvir, ja. Tako da če vam ni predaleč, ne, tam je zdravilni izvir. Mislim, da je tukaj ena gospa spraševala. Je zdaj v Kolkova grad, ki piše v knjigi? Ja. To ima čez 300 tisoč ima, ne? Tisti v Senčnici, tam je tisti zver, to je od gradu gor. Sem sicer zdaj ne vem, da se dide tisto zaprto, takrat, ko sem jaz prišel mir, ti je bilo odprto, si prišel prav noter do izbira, lahko da vode. Sam zrekel se da. Aha, a ja. Tisti pa vprašala za Kopan. To pa ne poznam. Ne. A ne. Vse je opisano noter. Ja. Na glas mi je zmotil, veste.
Sem mislil, da govorite o kakšnem kristalu. Ne. Vse mogoče bi zelo fajn narediti nek spisek recimo teh, teh izvirov, ki so zanimivi, da se, da se o priliki pogledajo. Ja. Mene te zanimajo svoj zveševnico, ki sem popazila, da je živali parade grejo v Nižnjem Falenju, če imajo priložnico. Ja, deževnica je čista, mehka voda je. Ne? Jaz se spomnim, ko sem hodil okrog teh izvirov z mojim puškom, on je točno vedel, je šel lahko mimo treh voda, ampak ti smo ta dobro mu se vstavil, popil vodo. Ne? Se živali zelo čutijo, kaj je dobro. Tisto je res provinsko, ne? Tako da ni energijsko, ni kaj posebno, ampak niti ne rabijo. Ne? Raj pijo recimo kot mogoče voda s klorom. A obremenitimo vodo, če mešamo energetsko v tisti prekladirano? Načeloma ne. Je pa možno to, se pravi, veste kaj, problem je, klor razbije to, ne, tisto, kar dobite s pipe. Če pa imate vi eno izvirsko vodo, ki energijsko ni nič kaj posebnega in dodate nekaj te dobre vode, se bo energija dvigala te vode. Isto kakor mi smo 70% vode praviti, še 9 kapljic vode popiješ, se že energija našega telesa dvigne. Ne? Se pravi, da to drži, ampak je fajn, da daste v čisto naravno vodo, ne iz pipe. Ne? Razen, če imate iz pipe direkt recimo svojega vodovoda, tam je pol drugače. Mene pa zanima pri teh izvirih, ste verjetno srečeval ljudi, ne? A ste slišali kakve take zgodbe, ljudi, ki so se pozdravljali, pa tako, imate kakšno kako? Ja, precej takih pozitivnih odzivov je. Predvsem pri grofovi vodi. Izkušnje nisem imel, imel sem recimo, videl sem, da so nekje kakšno smetišče vrhijo čez izvir, ampak ne s tem namenom. Drugače pa kar sem iskal, recimo sem prišel kam na kakšno samotno domačijo, pa je bil tam samo en star možakar, pa mi je rade bolje peljal do izvira, pa bo pokazal. Ne, se zdi, da moj en dober odnos do vode, vedel je to neko bogatstvo, da je nekaj posebnega. No, gremo mi naprej. Pa to se pravi, v naravi pač vidimo, kako je narava umetnik, kako se zna. Mi je praktično lahko samo nekako probamo kopirati, oponašati, dosegli ne bomo. Ne? To je zdaj en tak pogled se prav, kako narava naredi. Bil je tudi en primer v Kobaridu, ki je tudi na vrtu je bila prav v krogu, prav žgala trava. Ne? In to se mi je dvakrat dogajalo. In zanimivo, ko sem poklical te, sem prav zmerit, sem videl, da to energijsko je drugač. Je pa se to dogajalo, ko je njihov vnuk imel izredno hude zdravstvene težave. Se pravi, da je to nekako bilo povezano. Ne? No, to imam zanimivo zgodbo, da tam Stonehenge je izredno opevan kot nekaj posebnega, ampak dejansko na Tolminskem pod
dobro krn, imamo krog, tisk, ki smo ga na prvega odkrili, ki je enakih dimenzij po primeru, ko ta opevani Stonehenge. Je enakih energij. In zgodba je pa taka, da jaz sem imel željo več kot 10 let, da bi ta krog si šel ogledat, pa nikakor ni ratalo. Tako sem pa, ko mi je kolega povabil gor pod Krne, rekel, gor je krog, daj gremo pogledat. Od tistega dne, ko sem jaz prestopil to krožnico in ugotovil, da je res noter čih drugačna energija pozunaj, da je to nekaj posebnega, da je to energijski krog, da ni to samo neka krožna formacija kamnov. Čez en mesec sem že bil v Angliji, dobili smo dovoljenje za vstop v krog noter, ker to moš posebej zaprositi in ti dovolijo pred uradnim obiskom, da lahko greš. Tako da sem potem lahko zmiril tudi razdalje med kamni, energije, vse. Tako da na ključi ni, vse je pač nekako tako, kakor mora biti. Na ključe mi je rekel enkrat Hidrčan, je bila na radijska oddaja, sem ga vprašal, če verjamem na ključe, je rekel tako, ja, je rekel, verjamem, na ključe je, takrat, ko daš ključ na ključ. Tako da. No, to je pa ta krog, prvi krog, ker smo ga odkrili, se pravi gor pod Krnom. Vidite, ta primer ni prav krog, je malo elipsaste oblike, kar se smatra za bolj pravilno obliko. Je pa zanimiv primer 10 pi je na 30,4 metra. Točno toliko, kar Stonehenge. V sredini vidite, ima orientirane kamne, vzhod, zahod, sever, jug. Tu vidite so pa dve največji skale v krogu in skozi te skale potem po zimi, ob zimsko solsticiju, posije prvi žarek novega sonca. Tako so potem vedeli, ker se pravi krog je bil kot koledar, imeli so ga kot zdravilišče in kot svetišče. No, nekateri še zmeri rečejo, da je to le ograda za živino, ampak ne vem, za kaj bi to delal. Ker gor na vrhu vidite spet je detiva in tam je spet odmaknjeno točno za vrednost pi. In tist prostor gor, tak prostor je običajno na krogih malo vzvišen, se pravi, in tam je tudi prostor za svečenika, tist, ki je upravljal s krogom. Se pravi, ostali, če rečem tako, verniki so bili malo niže dole, on je bil višji. Potem ti glavni kamni, sicer to so dodan tudi okrog kot polnilo, ampak glavni kamni so spet na tej vrednosti pi, se pravi na 3,14. To so posebej odbrani kamni, ki more na posebej, se pravi, svečeniki vedel, kako to postaviti. Tako da, v bistvu, pri teh krogih je tako, ko so dobili prostor za naselbino, je svečenik iskal prostor, kjer bo lahko krog postavil. In iskal je mesto, kjer prihaja kosmični žark na zemljo in se v zemlji odbije. In ta odboj potem tako v bistvu bogati določeno površino. In to površino je zaznal, koliko je narazen in se pravi na robu potem je postavil te kamle, ki so potem še povečal ta energijski pretok v krogu. Jaz vam eno vprašanje, če smem. A ste znotraj kroga mogoče ugotovili, če je višja energija v prostoru svečenika ali pa v bistvu spodnji del kroga? Ni razlike. Ni razlike, je pa gor ta rumen kamen, ko vidite obredni kamen, je pač nekaj posebnega gor se, ali pa daritve, ni se pravi, na tem so daritve izvajali. In je tudi energijsko zelo močan, govorimo spet tam okrog 200 milijonov enot, pa še kaj več. In na tistem kamnu so vse tri vrste energij.
Ne vem, če ste opazili, pri teh, recimo, stolna cerkva ima tri oltarje. In glavni oltar, se pravi, ima enega svetnika, in na, se pravi, na vsakem oltarju od teh treh glavnih so različni svetniki. Tip ali pa ime ali pa svetnika, skratka, določa energija tiste točke. Se pravi, če bi jaz to zdaj postavil, recimo, ugotovil, da je to dobra točka, da bi izmeril, in če bi izmeril, recimo, da ta točka, energija te točke deluje na 100% na vse čakre, to pomeni, da je to tako imenovan zemeljski vidik energije in na to mesto bi postavili Marijo, recimo, kot zavetnico, kot svetnika, svetnico. Ker Marija je nekako tudi z vodo povezana, da je to ta ženski vidik. Potem imate drugi vidik, se pravi, ki dela na zgornje čakre samo in to so, rečemo tako imenovan nebesni vidik in to so, recimo, tam na tistem mestu bi bil oltar, recimo, svetega Petra, Pavla, ne, tisti, ki so v nebesi gora, ne, svetniki. In tretji vidik je pa astralni, to je ta povezava nebo, zemlje, podzemlje, tam je pa največkrat Janez Krstnik. In še kot zanimivost, če gledate, recimo, v Ljubljani, stolna cerkev, in potegnete linijo med temi tremi oltari, boste dobili ostri kot ta kot, se pravi, to je kot 23,5 stopin, to je in ta kot v bistvu je bil zelo spoštovan tudi, če gledate, recimo, vsi kipi pa slike v stolnici držijo takole. Se pravi, to je nagib osi zemlje in ta kot so zelo že prejšnje civilizacije, poprejšnje kulture spoštovale. No, to vidite, recimo, je sicer sneg, ampak tu so ta dva ta velika kamna, ki sem prekazal, in tu posije sonce točno, se pravi, ta žar v sredino kroga. Poleti vzhod ni tako markanten, je pa zahod in imate spet iz sredine, tu spet postavljena dva velika kamna in tam še eden in se pravi senca, recimo, če tu stoji svečenik, njegov senca točno v tej smeri pade, tudi da potem ve, kater letnica je te to. Zanimivo, zdaj tu mislim, da se ne bo videlo toliko, tu na tem področju, tu je bila naselbina in tu so štirje, tu se ne vidi toliko, štirje kamni in potem še rep je v bistvu odslikava velika voza. Kroni so opazovali, zvezde so opazovali na vodni gladini, zato je tudi potem zrcalna slika. No, tako nekako zgleda tole, se pravi, ob obisku. Poleti, če je lepo vreme, tudi ob solsticiju prespimo v krogu, je tako res prijetno doživetje. No, to gremo pa naprej in sicer je to Belinov krog in to je tudi tron, to je kot sedeš, tale tu, to je tam gora. Zanimiva formacija, se pravi, v bistvu govorimo ne toliko o krogu, ampak se nekako potegne naprej v špiralo. In ta špirala potem se povezuje na vrh hriba, blizu gor, kjer je še en krog, in gor so tudi ruševine cerkve.
gore bila cerkev svetega Jakoba in sicer zgradili so tam 1570. Takrat, ko je papež ukazal, da je treba ta poganska svetišča, spet v narekovaje govorim, poganska, ker ta izraz mi ni všeč, pa to se nekako krstim, da je treba ali jih uničiti, ali pa prekriti s cerkvem. In dejansko tam gor so cerkvo postavili in zvorni krog tudi praktično uničili. Spodaj ta je pa ostal, ne vem, ali ga niso videli, ali kaj je bilo, mogoče je prednikom uspelo skriti to. In je tudi ta špirala v bistvu se navezuje gor na zvorni krog in posod pri vseh teh krožnih formacijah, ker govorimo o svetišču, posod naletimo na sistem. Oni so častili vse štiri elemente. Sicer en krog je bil zračni, se pravi astralni, podarek na astralu, drugi je bil zemeljski, potem zraven je bila voda in v naselbini je stalno goril ogen. Se pravi, imamo zrak, zemljo, voda in ogen. In ko so vse to povezali med sabo, da se je to povezalo, so energije izredno lepo urejene. To smo probali zdaj že dvakrat zgor na Krnskem krogu, da smo tudi ogen zakurili in je res se prav čuti, da je čist drugačna, bolj urejena, bolj prijetna energija, če vse to deluje. In od začetka smo, ko smo raziskovali te kroge, smo dobili enega, ne? Potem pa, ko si malo bolj pozoren, vidiš, da je zdravo še eden, pa ugotoviš, da je tudi naselbina pač nekje v bližini bila in voda. Ne? Tako da skozi pri vseh teh svetiščih, ko govorimo o sistemu, se pravi, da so vsi štiri elementi zajeti. Kaj da? To je pri Torminu nad Volčami, nad temu polovratu, ta greben, ki gre dol, se pravi od vrt gor se vleče do Kobarida, praktično, do Plejurja. No, tudi zanimivo, recimo, Mitrej pri Črnomlju, tam je v bistvu spet poznano je to svetišče in to nekako nič druga, ne? Arheologi v kaj druga več ne verjadejo, ampak zanimivo, tam, kjer je prav svetišče, tudi kakšne posebne energije ni, ker tam so v bistvu darovali. Tudi arheologi, kar so kopali noter, so dobili v glavne kosti pa od živine, to recimo, kar so darovali. Prej se pa lepo vidi formacijo kroga in izven tega svetišča naprej je pa ta, recimo, spet taka oblika, ki smo lansko jesen smo v bistvu to malo prečistili, da se saj vidi malo, da se dobi. Se pravi, spet govorimo o dveh krogih, voda je malo niže dol, je vir vode in na vrhu, mislim, nad tem gore pa naselbina bila, ker tudi nekako arheologi nakazujejo. Je bil kak poseben odhod, ko se je šlo notri te kroge? Ja. Lejte, posod je vhod nekako točno določen. In tudi recimo v cerkev, ko greste na vhodu, tisti, recimo, ko zna zmer, bo videl, da na vhodu je skozi astralna energija. In tam se pravi, ko greš čez, potem prideš v področje svetišča. In tudi pri teh, recimo,
svetiščih in prekrogah se da z radiestezijo točno to določiti, da vidiš, kje je to. Ne? Na strani ima. Zdaj, je, tolk je, ampak pri krogih tega nisem zaznal, cerkve pa imajo. Cerkve so pa orientirane v smeri vzhod-zahod in tudi ta mreža dobrih energij, ker v glavnem veliko pevamo samo tiste slabe, recimo, kar nam škodujo v stanovanju, recimo, to so Hartmanke, Ripa, tretja mreža, pa še kaj, še druge točke pridejo. Ampak obstaja tudi dobre točke, se pravi, dobra mreža, ki ima spet raster, vrednost pi 3,14 metra. In če gledate v cerkvah, se pravi, imate oltar, tam oltar je na zelo močni točki, ki so občutili. In potem župnik mašuje pred oltarjem, pa če zmerite to razdaljo, boste videli, da je točno 3,14 metra. Se pravi, on za naslednje močne točke komunicira z energijo z verniki. Ne? Ali pa 6,28, če je večje cerkvo. In potem gre do te, po 3,14 gre nekako do vrat vhodnih. In tam, ker glede postavitve cerkva imajo zelo veliko znanja, točno kako postaviti, kam postaviti, pač to znanje je skrito, ampak so točno vedeli, kaj postaviti. No, to je na veliki planini zdaj je tudi krog, ne vem, tist, ki je bil gor, mogoče poznati iz vrh, da se pravi, če gledamo, ko pride Žičencev na sosednji vrh, se pogledate proti vzhodu. A to gradišče? Najvišče? Ne, z gradišča, če gledate. Da se lepo vidim, pa občuti tudi te formacije. Te skice so pa risane nekako v merilu, se pravi tisto, kar je na terenu, kar se vidi od teh kamnin. Včasih je pa res treba imeti prav oči napete, da pa prav videti, da ugotoviš, kje, da tam je nekaj. Ne? Ampak ni samo to, da dobiš neko okrožno formacijo, je potem potrebno pogledati vsaj še energijsko vrednost, ker povsod, kjer so ta svetišča bila, energijski zapis ostane, tudi če vse zrušeno, boste še zmeraj lahko odmerili določeno energijsko vrednost, ki poveda, da tu je nekaj drugačen teren, kakor recimo nekje druge. No, tu je na Škofje Loko, so tudi v bistvu, to je slika prav na vrhu gor, spet govorimo o dveh krogih, spodaj dolje je, tu če gledam na desno stran, dolje je izvir, na levo je bilo pa gradišče, še zmeri se vidi ruševino, se pravi, tam je bila naselbina in niže dolje je pa ta drugi krog, ki pa tu naskiciran. Tega sem pa v Termani Laško parku jaz postavil, ker so pač želeli imeti kakšne dobre točke, ker ko pridijo pač te na ali na letovanje, ali na zdravljenje, je popraševanje tudi po tem, da bi se nekje energijsko nekdo napolnil, da bi obiskal to in ta zdravilišča so kar prisluhnili na temu in to se nekako proba narediti, povdariti. In je pa tako, da na teh točkah, ki jih vidite, treba se pravi odbrati dobro mesto, odmeriti kakšno mesto je, se pravi spet govorimo o teh treh vrstah energije in
recimo, če je to zemeljski vidik, točka z zemeljskim vidikom, je potrebno poiskati prodnik, ki ima točno enake lastnosti, se pravi, da ima energijo, močno energijo zemeljskega vidika, se pravi, da dela na vse čakre, potem se to postavi na, na to mesto. Ne? No, na koncu potrebno, je potreba še te energije med sabo povezati, da res ta, ta stvar deluje. To je na italijanski stran za Kaninom. Ko sem bil na obisku regije, sem, rezije, sem vprašal, če vedel mogoče za kakšen megalitski krog, je bil, ker se mi zdelo logično, da bi tudi tam kaj bilo. Ne? In sem rekel, ja, edino, če bi bilo tam gor prot Kanino in se šel potem to pogledati. In, no, uspelo mi je dobiti, so pa bili pri tisto planino so urejali, ne, in so bili res tako pridni, da so pol kroga lepo popucali, ne, so, vidite, so ti kupi materijalov, hvala Bogu, da ti so stran še ostali, da se vidi, ne, da je to, je ta deformacija kroga bila, ne. No, to je v Istri, nad Poračan gor, spet govorimo o dveh krogih, kot vidite, recimo skica se pravi manjši krog in pa, pa še večji krog o krog. To področje Istre je tudi izredno zanimivo, ne, ker pogoji za življenje tam so bili odlični in se pač na teh hribih tudi ali na Selbino štimala ali kakšno svetišče in je dost tega da videti. To je gor na avstrijski meji, ostri vrh. Če bi bil zgovor, se pravi, to je okrog Kapelce, je se lepo še vidi ta kamniti krog. Večji krog, ki je sigurno bil v bližini, je pa uničen, ker je pa tam velika cerkev postavljena, se pravi, tam, če gledam levo od te Kapelce. No, to je na Kureščku, tam se pravi Marijin kamen, ki je energijsko zanimiv. Zgodba pravi tako, ko so cerkev delali gor, da je Marija jim tudi pomagala in ko, je bilo, ko se je trudila, da, si, da je skozi počivala pri tem kamnu, ne, potem je šla naprej, ko je nosila kamne gor. Včasih je zanimivo, ne, kako, kako se kakšna tako zgodbo nekako ustvari, da, da je zanimivo, da se šliši. To je tako zanimivo področje nad Hrastovim gor, se pravi za Nigrad. Je izredno tako prostrano arheološko najdišče, veliko je tega. Čuti se tam urejeno pokopališče, kje je naselbina bila, kje so bili krogi. Žal pa ni še kaj dosti raziskano, da bi pač je dela za arheologe še, še kar nekaj časa ali pa nekaj let. No, moram pa reči tako, da arheologi žal se ne prav kaj dosti noče šlišati o tem, o teh megalitskih gradnjah, o vsem temu. Doskrat raj šlišati o to, da smo prišli v 6. stoletju sam, prej pa ni bilo nobenega. Ne? Čeprav, če gledamo v Šebreljah, tam pri Cirkne, so dobili to koščeno piščal, ki je stara 65 tisoč let, se pravi že takrat, in nekdo bil tam, znal piščal narediti, pa znal i grad na njemu. Ne? Če gledamo te kroge, ki so postavljeni, mi smo se prišvali, kam datirajo, ne? Ker kamen, dobro, kamen ti ne pušča neke sledi, da bi, da bi lahko ocenil, kak recimo so tele organske snovi, ne? Ti so se da oceniti. No, potem nam je pa en doktor arheologije pomagal s tem, da, je, da smo in kamen dvignili in pogledal, koliko je od spodaj korodirani, se pravi, ko vi kam postavite na zemljo, ga zemljo nagriže od spodaj. Ne?
in je ocenil, da tist kamen je bil na tem mestu vsaj 5000 let. Zraven, kjer je pa naselbina, recimo ta pod Krnom, smo pa dobili kar nekaj teh kremenovih odkruškov. Tam kremena nije samo plen, se pravi, da nekdo je moral kremen prinesti, tem pa nekdo je moral obdelovati. To je edini dokaz, da lahko rečemo, da je tam, da so tam ljudje bili. Drugo izročilo ni nobenih, zapisov ni nobenih. Tudi do zdaj gor, več kot 10 let se že ve za ta krog pod Krnom, tudi še noben arheolog ni bil gor, ker še ni imel časa, da bi pogledal pa etnolog. No, raziskovali smo pa tudi na Srbiji, tu je krog, premjera okrog 80 metrov, izredno velik, ampak gre na tem področju za več krogov, ki se jih satelita lepo vidi, smo jih pa komaj najdli, ker ko smo šli gor z eno raziskovalko iz Beograda, je videla je, da je, ampak ko smo prišli gor, je to tako veliko področje, da smo se zgubljali cel dan, tako da je na koncu, je bila ta ženska intuicija, hvala Bogu, toliko je rekel, pejmo pa še te pogledati, so vsi smatrani, smo šli še te, dejansko smo dobili to formacijo. Oni so potem tudi posneli film okrog teh krogov, pri nas ni še kaj ostega. No, to je pa pri Nadiži, ena zanimiva zgodba, prej sem rekel, kako znajo lepo zgodbo narediti. Tu so tri velike skale in vse so na špico postavljene noter. In te tri velike skale so spet v trikotniku. Če bi potegnil sredino teh skal, se pravi, da bi potegnil linijo, bi dobil isto formacijo, kakor pri oltarju, recimo v cerkvi. In na vsaki skali je drugačna energija, se pravi, tako je reče, energijski tročan. Tu je pa kobariški stol, ta desna. Ampak zgodba pravi tudi tako, ki je krščanska zgodba, da so tu živeli velikani, ki so bili izredno pač veliki, pomogočni in imeli so tu gor nad hribčkom, kjer je sej cirkus, so imeli eno železno posodo, ki je tisto bila njihovo varovano in dokler so tisto imeli, so bili oni varni. Ta srednji kamen je bila miza njihova, ta druga dve so bile stolpa, stolica, spodaj dolje pa reka Nadiža, so si pa lepo noge namagali dole, tako so prav lepo uživali. Ampak prišel je svet Hilari, ki pa z tega kamna gore na vrhu špil, vidite tam cirkuca, to so ti kamni dol. In je konjsko potko vrgal dol v tisto skledo, da je razbil. Iz tistega mesta so imeli pa tudi prehod v podzemlje velikani. Dejansko dol spode je ena zanimiva jama, naravna jama, Turjeva jama, rečejo. Lepa zgodba, se pravi, ko je bila skleta razbita, oni niso imeli več varovanja, so se morali makniti, so se pa temu tega svetega Hilarija so ujeli, zvezali, povrgli v Nadižo, da se je utopil. Čeprav svet Hilarija je dejansko bil utopljen, ampak ne tu, nekje v Italiji. Nimi mi šlo račun konjska potka. Potem sem pravil saj eno kulturo nazaj na slovansko mitologijo, ker Perun je pa, simbol Peruna je tudi konj. In se pravi konjska potka pa Perun, že bral brskup. In Perun je skozi blisko in z gromom spodaj vrejo stvari. In skozi tablo v
se pravi nasprotil s tem mestom, ker tu je astralno, astralna točka. Tu je pa se pravi bil bog Venus in vmes med njima pri vseh primerih, ker je bilo je pa tudi voda. Tam to notro vmes je pa en izvir vode, tisto, ki sem ga jaz prav taprv kameru, ker sem začel svoj hobi gojiti, da sem pač te vodne izvire miril. Se pravi, da in tu bi bila pa ta ženski, bi bil ta ženski del boginje, ki je pač povezan z vodo. To mi je dobro drži, čeprav to področje je znano arheologom in v tej jami spod so dobili lončenino že iz bronaste dobe. Se pravi, da to svetišče je bilo že takrat aktivno. Ampak, ko je prišlo krščanstvo, so pa naredili krščansko zgodbo, da je pač ostala med ljudmi, da je tist, ki je razume, potem lahko razume nekaj več. Jaz bi s tem nekako zaključil, pa bi prosil, da če so še kakšna vprašanja, bom rade volje, če bom le videl, odgovoril. Ja, tako, Pavle Medvedšek je imel ogromno teh zapisov in veliko, za veliko teh mest je imel samo zapisni, pa niti vedel, kje je. Tako da smo v bistvu bili ekipa, smo okrog vodili, pa raziskovali, tako da je bil zraven geolog, etnolog, Pavle, in jaz sem pa ta energijski del gledal, ne, se pravi, da sem poleg vsega ostalega, da se tudi ugotovila, da je tudi energijski zapis. Tako da eno obdobje smo dosti zrovali skupaj, ne, tako da vse te stvari so blizu. Ne. Čeprav ono krog krogu, mislim, to je niti ni, on je novejše stvari raziskoval, ne, se pravi, navade teh naših prednikov, kar sem mu povedal, ker te ljudi, ki so v njemu pravi, sem pa tudi poznal, ne? Ki imam že toliko leta, ne tako da je. Veste, kaj Plečnik je izredno obvladal in je bil res tak strahonjak, da lahko kapa dol. Že če gledamo Tromostovi je on postavil v temu, ne, 23,5 stopin, če pogledate, kako so tisti mostovi postavljeni. Potem je pa on postavil tudi, tako imenovan, ta trikotnik ali pa tročan iz Žal na Tivolski grad pa Trnovski most. In je v bistvu pokril večji del te stare Ljubljane noter in smisel teh trikotnikov je bilo pa v tem, da če so te točke bile močne in da so bile povezane med sabo, da si v notranjosti dobil, mislim, ni bilo slabih energij, je bila dobra energija. To so obvladali tudi pri tako imenovanem temeljnem kamnu. Ko so pred 200-300 leti postavljali hišo, so najprej pogledali, kje je dobra točka, oziroma poiskali so tri dobre točke, ne? In na te tri dobre točke so postavili kamne, ki imajo enake lastnosti, kakor določena točka. Ko so to povezali med sabo, so dobili noter prostor energijsko dobro in na to so potem postavili hišo. To je bil smisel tega temeljnega kamna, da je bil tudi energijski smisel, zdaj v bistvu del je bolj politični smisel, ampak na starih hišah se pa to, pri nekaterih se občuti, če so pa ti kamne zone, se jih da pa tudi odmeriti pa videti. Vidi se pa lepo tudi, da recimo nad Kobaridom na Tonovcem v gradu, tam je bil višek tega naselja, je bil od 3. do 6. stoletja, čeprav to naselje živelo že od kamene dobe naprej. In tam se lepo vidi tudi recimo
kako so oni te stavbe delali. Drač Plečnik je bil zanimiv in so, na Ponikvah, gor na Šentviški planoti je tudi postavljal cerkev in je fuge med kamni potegnil, ven ne tam noter, ker običajno mi jih noter naredimo in je naredil jih je iz gipsa. In ta en možakar iz Idrije, ki je raziskoval tole, dosti jezično bil, tudi fajn, prej smo omenil tisto ključ na ključ, to je njegovo, ampak tudi to je po grotu rekel, če hitro govoriš, iz zida je gips, potem pride iz zida Egipt, ne? Tist, ki hoče razumeti, je zastopi, kaj je Plečnik hotel povedati, ne? Ker on je pa izredno povezan, ne? In ogromno je poslal tega. Mene nekaj zanima, še prej ste omenili, da ta voda iz podbosanskih piramid, da ni Boga kaj, ne? Kaj pa drugače energije na teh piramidah, pa spode v teh vodah? Hajde, pitanje. To primero, ko ste bi dobro. Jaz sem miril, samo zdaj upam, da nam kakšno, da nam kakšnega slabo voljo spravil. Skratka, šel sem zaradi vode, ne. Ki zdaj tista voda, meni se zdi, se dva deci prodaja za 10 evrov nekaj taga, tako kot ne, nekaj posebnega. Ne si teče. Ha? Ne, prodaja zune. Se zune. Ja. Zune, tista je prazna, tista nima nič. Ja, tisto notri pa prodajajo, ne. Jaz notri nisem dobil nič posebnega v rogih. Drhač, recimo, kar se tiče negativnih ionov in to praktično vse speleoterapijo poznamo, tudi bolnice delajo na tem področju, tudi po drugih jamah. Energijsko nisem dobil nič posebnega, da bi res nekaj posebnega bilo. Sem pa govoril z tem, prej sem omenil tega doktorja geologije Jože Čar iz Idrije, on je bil rudniški geolog in sem mu povedal, kako so ti rovi notra, ne, ker pravi, da je vhod v rov zasud s čist drugim materialom, kakor je tam. Ne. Pa mi je logiko lepo povedal, je rekel, lej se, takrat je rekel, niso poznali vrtine, ni, so kopali v eno smer. Če so videli, da je jalo, da ni, so šli ven nazaj, so v drugo. Ampak niso materiala ven vozili, ampak so v tisto jalo. Ne. Na koncu, recimo tle na koncu, je bil material prav tam nekje, ne. Zato je drugi. Ne. In na, recimo na piramidi Sonca, gor so tudi izmerili ta žarek, ne, je točno enak, kot sem prej omenil krog. Ne. Svečenik je iskal točko, ki je bo lahko krog postavil, ne, in je izsledil, kje je ta žarek in tak žarko je veliko. Ne, in tam, kjer se odbije, v bistvu ga zaznamo, da drugi prebijo skozi. Ne. Tako da je čist tak naravno pojav, če tako rečem. Po drugi strani pa tudi, če bi to res piramida bila, zad ne bi bilo grebena, ne bi bil verjetno, bi bilo tako res postavljeno, kakor so bile piramide. Tako da, bolj bi rekel, kapo dol, kako so to lepo promovirali, kako to prodajajo in predstavljajo, vsa čast tema, ne, ampak da bi bilo pa kaj posebnega, pa ni. Krogi, ne, po Sloveniji, če hočemo iti pogledati, je to, ki je označeno, ali rabimo nekoga, da nas pripelje tja? To se verjetno kaj se da, ne? Nekateri so, večina pa ne. Večina, ampak v knjigi notri je opisano, ki je tako, da bo se zlahko dobila, ne. Ker tam, mislim, smisel tudi tega je, da se to predstavi, da se ve, da tudi očuvamo za naprej, da pač je to neka vrednota zgodovinska, ki je nekaj posebnega. A kakšne inštrumente so pomeni včasih, da ste imeli, da so umirali za perni kamen točke? Mislim, da Mihal, tako, kakor imam jaz, recimo, da niso imeli, ali leskova palca, ali rogovila,
je pa tako, da vi lahko pa tudi občutite samo z roko, se začutite recimo mravljince, toploto. Zanimivo, sem jih v začetku prej razlagal, ki sem imel srečanje z osnovnošolci dole z kanala pri Soči, smo jih peljali na te točke posamezne, kjer so take kamne, ampak so zelo čutili razliko v energiji od ene do druge. Ne? Se pravi, da te občutke so imeli dosti bolj razvite, kakor jih imamo zdaj, mi smo jih nekako potlačili, ne? Pa ta tehnika nas tudi dole čišči. Najde pa zanima, če poznaš izviro karmiške bistrici o cesti, znači, kako se je možno? Kje? O karmiške bistrici o cesti. Ja, ja, ja se je opisan tu noter. Ja, ker pol imate naprej gor še, še ob reki tudi, na desnem bregu, in pa tudi Kamniška Bistrica prav na izviru, če gledate, je ta desni izvir je, je dobro zdravil. Levi ni, ne. Tako da govorim o energiji, da ima, da ima nekaj več. A pa uno s cesti, kaj je? Tudi, tisti škarpi. Ja, ja. Ja, ja, tisti dobro, ja. A ste ga te izmerali? Sem izmeril. Koliko pa je? Zdaj, ne spomnim se več, v knjigi je opisan noter. A, ja, ja, v glavnem je tam okrog 300 ali pa še več tisoč, ne, tam, tam nekje v tisto rango je, ne. V glavnem je dobra voda, pa fajn je, človek pride prav tje blizu, ne. Ja. Eko voda za natočitelj pa za popit. Poznam, ja. Zato sprašujem, ker imam slepo v spominu, da se živo vodo da informirati dotično na določeno bolezen določene osebe. In on je v bistvu takrat razložil, da če imaš ti en liter žive vode in daš kapljico sline, če ta slina da v živi vodi informacijo in tvori pol v bistvu elemente, ki je v tej interventi za zdravljenje te določene bolezni. V ta smer, v to smer nisem raziskoval, ampak drži se to, da v bistvu je homeopatsko, ne? Ja, na tem principu dela, ja. Se pravi, da z majhno informacijo, ne, da spodbudiš telo, da odreagira, ne? Če daš to majhno, da... Živa voda, se pravi izvirska voda, če rečemo, je vas sposobna spomina in ona se to zapomni, ne? Kar, kar, kar je dal. Ne? Ja, ja. Nisem pa konkretno šel prav raziskovati, ker z zdravljenjem se ne ukvarjam. So določeni načini, recimo tudi, ker so imeli naši predniki z tem trojakom, pa z brtini, pa s polaganjem rok. To znamo, vladam, ampak po poklicu sem strojnik in telesa ne poznam toliko, da bi rekel, zdaj se grem pa zdravitelja, kar mislim, da odlična kombinacija je to, da, da zdravnik recimo lahko uporablja še to, ker recimo, če, če pri, vi recimo lahko pomoč znate, recimo gre se samo tako čez telo in posto se da ugotoviti, na katerem delu telesa je recimo nekaj napaka, ne. Je potem pa bistvo nalaže, recimo zdravnik točno ve, tam je to in to, deluje tako in tako in potem to lahko diagnozo oceni in potem sprovede način zdravljenja. Ja, je veliko, veliko cerkva, veliko objektov je postavljeno tako imenovano trčano. Ne? In, in če gledate recimo, na vsako, na vsaka cerkva ima potem druga svetnika noter. So različni, ne? Ker jim se navezujejo v, v skupno energijo. Ne? Drugač pa na astralni cerkvi se da pa za tež prositi. To pa
prave. Ja. Deluje na četrto pa na sedmo čakro, 100% samo. Četrta je srčna. Kodre je Janez Krstnik, pohlejte. Ja, svetnik, ja. Tam je to. Kaj pa Marko Pogačnika postavlja te kamne v Sloveniji, pa tudi ljudje? Ne bi se rad zamiril, no, ampak mislim, da... No, kar nekim odlavite. Ogromno tega, zdaj je, če kako je čudovito Slovenija, tako je že zadnja knjiga, ki izdal sem prebral. In vidim, da je ogromno teh objektov postavil. Mislim, da v to vlogo, da si nad Bogom, ni prav, da se dajemo, ne. Ker narava zna sama urejati, sama urediti. Vidim tudi recimo pri nas, tam Soška dolina je bila frontna linija med obema silama, ne, v prvi svetovni vojni, ampak narava je to očistila. Edino mogoče se čuti še vam pri Krnu, na potokencima drugače, pa se to očistilo. Eto, Vlado Falk zestuje tudi te megalite in piramide in to? Skuzaj, teže vprašanje me da. Svijanje. Tam, dobro, prenemo me da. Neče ne rečemo reči. Sami se stvarite sliko. Vodovodi, ne? Če se ljudje odzivi, spravi načrpa, pa nekaj odbiro, potem napelje vodovod. Kako pa to vplivati? Kako pa da teži po vodovodu? Po celu, ja, po celu izgublja, ne? Samo najhujše je to, recimo, da klor ubije večinoma, je pa zanimivo, ne? Pri vodi, recimo, ko peljete skozi cevi, izgublja energijo, pri nafti pravi, da pa narašča in ne more razdelektriti vsak in tog časa, ne? Je čist kontraefekt, ne? Vsekakor, daljško je cevo vod, nekaj se pozna, ne? Če je dobro voda, še zmeri nekaj ostane. Najboljše pa res prav na izviru, pa ni vam treba vsakih 27 dni hoditi, ker to tudi ne drži, ne? Tis, kar hodi po vodo. Ker to je ena fama, da takrat rata vode nekaj posebenega. A to ni? Ne. Ma, a govorite pred časom, če pred časom? No, kaj da? Smo preverjali. Ampak sem svojega stališča, ne? Z energijsko stavišče smo preverili. In energijsko je minimalno, ampak mislim, da je to tudi nihanje, glede na luno in vse. Ni pa toliko, da bi to res nekaj bilo, ne? Da bi se splačalo. Ker zdaj, če ima ena voda 300 tisoč enot in če ima potem na ta dan 310 tisoč enot, ne pomeni nič, če smo odkriti. Tako da preverjali smo in več od njih in ne vidimo nič posebnega, ker tudi ne zdrži logika. Če bi to res bilo, da potem je voda celo leto potem dobra, potem bi tudi tisto v zemlji bilo celo leto dobro. Ne more biti, da drug dan je pa slaba. Ne? Se te sile deluje na komplet zemljo. Ne? Tako da tu noter, jaz ne vidim te logike, ne? Da bi kaj bilo. Kaj nam povejo te geske, no? Je pa tu je dogovorjen meter. To so v bistvu vibracije, ne? Energi.
energijske. Ne? Se pravi, nam pove, kakšen je ta energijski potencial določene vode. Dobro, jaz bi se lepo zahvalil za poslušanje.